ponedeljskem protestu proti ponovnemu zaprtju šol danes pred osnovno šolo Koper mirno. Opozicija v zakonodajni postopek vložila novelo zakona o vrtcih. Še vedno nismo izpolnili pogojev za prehod v oranžno fazo. Cepiva AstraZeneca v Sloveniji predvidoma konec tedna. Pri ukrepih, ki jih imamo trenutno, bi se epidemija končala maja ali pa junija.